Ja, najprej lep pozdrav, pozdrav vsem, tudi našim najbolj zvestim navijačem. Priprave smo začeli v zelo lepem, vročem vremenu, sicer namenjenem za poležavanje na plaži, ampak vemo, kaj nas čaka in kaj je naše delo, tako da priprave pričakujemo težke, naporne, ampak verjamemo v to, da je to ta čas, kjer je treba dosti narediti, da bo potem lažje čez sezono.